Dobar dan. U neko vreme danas i mi upam da vam mnogo polepšeni danas, bilo še lepši, toplejši. Smo poljubna skupina Groblje in Domžal iz naselja Brodice, še kdo ne pozna. Obstojamo 11 let že delujemo, začeli smo kot začetniki, leva, desna smo se učili in nadgrajevali vsako leto, tako da danes imamo 10 koreografij, 10 spletov, in sicer 6 spletov gorenjskih plesov, 2 spleta koroških in 2 spleta gorenjskih. Danes vam bomo pokazali en koroški in 2 gorenjski spleta. Skupina je oblečena v narodne noše, oziroma strokovno jim rečejo kostumi. Podoba noš je iz obdobja 1860-1890, tudi nekje ta podoba. In, kot sem rekla, začeli bomo s koroškimi plesi, in sicer svatbenimi, kjer camar pripelje svate na ohcet. In prvi ples, on zapleše 8-co, s to 8-co naredi križ čez plesišče, s tem pa naj bi mlade pare obvaroval pred zlemi silami. Ta prvi rej zapleše z nevestino krst na botro, potem pa se ji v osetnem štajlišu pridruži še teta, nevestina držica. Šele potem v otvoritvenem plesu lahko ostali gostje, svatje, pleše prej, ne sme više nič plesal. Zapel bo pomparaje začel, ali da deda da ta. Videli pa boste plese špacir, osrca, osetni štajliš v paru, bevrca in pastilica. Potemo jih.
Thank you.
vam pa rada še povedala, da tukaj vidite, da so slike in vas vabijo, da si ogledate slikarsko razstavo, ki bo v mesecu oktobru krasila stene medgeneracijskega centra Bistrica. Slikarko pa vam bom predstavila z njenimi besedami, čeprav gospa sedi tukaj in tako je ona o sebi rekla. Sem ljubiteljska slikarka Marcela Kopitar. Slikam približno 20 let. Izobraževala sem se pri akademskih slikarjih in znanje nabiram še vedno. Preizkušam nove tehnike, različne medije, na njih pa iščem v naravi in predvsem v notranjem svetu. Na tej razstavi vidimo tihožitja v akrilni in pastelni tehniki. Ostale slike so v akrilni tehniki in izražajo moje razpoloženje. Oči so bistvenega pomena pri vsakem človeku, a v nerealnem svetu dobijo dodatno dimenzijo. Do sedaj sem imela 5 samostojnih razstav in mnogo skupinskih. Hvala, da si boste ogledali moja dela in upam, da se vas katero dotakne. Marcela Kopitar. Mi pa nadaljujemo z našim programom, Gorenjski plesi in bomo šli fantje po Poljgradu. Gorenjski plesi so prešerni, šaljivi, polni življenjske moči. Gorenjci so radi plesali na svatbah, krstah, rokah, odpustu, obsedkah, žetkah. Stara vera trdi, da čim više bo pripustil plesu skrkani plesalci, te više bo v tistem letu celacvalan, in čim više bodo frfotala krila presal, tem debelejša bo lepa. Bravo. Je tako, ne? Ples začnemo s solo paru plesa Polka je ukazana, sledijo plesi Brzorin, Kotrevi, Žaklje šiva, zaključi pa se s Štajrišem do štiri. Poglejmo. Pa kjer me mi prav rešel.
Thank you.
Predstavili pa bomo še en gorenjski splet plesov. Po delovnem dnevu so se Gorenjci kljub utrujenosti radi zavrteli, če le danesno. Radi so zapeli in tudi kakšno handorsko ali grabene so špičili. To pa seveda dekletom ni bilo všeč, saj bi raje plesale. Slišali boste dve pesmi Devej, devej, dreta in Usoden fantovski pretep. Zaplesali pa bodo Brc polka, Šuštarski plesi, Štajri z obcem, Ples klobuki in Cvajčevi. Thank you.
vami je bila potpuno skupina grobe Božana, ukupno smo vam priječa dan, ljubi sam se zuri, odobo za to noć to priječa, i sviđanje, to je.